Spoštovani, novi svetovni red je tu, stari se ruši. Vodilna nemška revija Der Spiegel je že našla krivca. Citiram, Trump ogroža Evropsko unijo in Nemčijo Angele Merkel. Konec citata. Evropska unija in Nemčija v isti sapi. Pa ne, da je Evropska unija res nemško vozilo, sredstvo, kot pravi da Donald. Predvsem pa, ali je Trump vodil evropolitiko neoliberalne globalizacije, varčevanja, diktata trojke in tako naprej. Je Trump porušil Irak, spregledal sirsko vojno, je bombardiral Libijo, da je na to še kaos množičnih migracij okrepil nacionalizme in populizme. Kako se bo stara, predvsem zahodna Evropa uprla Trumpu in populizmu? Spremembo politike gotovo ne. Pač pa z večjo enotnostjo pravijo. In naši vazali s predsednikom države na čelu prikimavajo. A evropska enotnost je okoli votla, na sredi je pa Nemčija. Torej je na mestu vprašanje, enotnost na čigav račun. A pojdimo domov. Ali doktor prava na čelu vlade res ni vedel, da predlog novele zakona o tujcih krši ustavo in evropske norme? Prej bi rekel, da gre za novo poglavje zgodbe o Cerarjevih novih oblačilih, torej okrepiti javne podobe odločnega vodje po navodilih novega PR guruja stranke SMC. Vendar je cesar še vedno precej gol. Če vlada ne bo okrepila gospodarske suverenosti, če bo še naprej razprodajala banke, luko, kmetijsko zemljo, če se bo norčevala iz zaposlenih s predlogom povišanja minimalne plače za 12 evrov, bo konec socialnega miru, v novi verjetni evrokrizi pa bomo bliže Grčiji. Cesarjevo goloto komaj pokriva figov list sicer dobrodošle zdravstvene reforme. Posnemanje azilne politike sosedov pa je pač namenjeno pomiritvi javnosti in jemanju vetra iz jadra ksenofobne desnice. Ksenofilno levico pa bo potisnila na rob. Moralni cesar se amoralne politike real politike vse hitreje uči. Lahko noč in srečno.